zbrani, ker je nekaj zelo zaprtih, zavitih zavojev, ki njemu večinoma zelo ustrezajo. Če bi spodnji del zelo težaven. Predvsem iz te vertikale potem vzpostaviti ritem v te zelo zavite zavoje, ki gledamo sedaj. To je sedaj velikanska težava in povsem neprimerljivo s tem, kako je bilo na začetku. Von Grüninger je bil včeraj osmi, v slalomu je lahko dosegal boljšo uvrstitev, tretji je. Ja, sedmi bo danes v najslabšem primeru Michael von Grüningen, doda še vedno vodita dva Avstrijca, Benjamin Reich in Rainer Schönfelder. No, sedaj imamo še na štartu še tri v tem trenutku najboljše svetovne slalomiste, tudi predvsem seveda Jage in Stan Gassinger, to tudi sta v skupni uvrstitvi, Jure Košer je na tem mestu pač pogojno, glede na tudi formo, ki jo je kazal Madoni Campiglio, tretje mesto se strejeru, skratka po mojem mnenju, to so tri najboljši slalomisti letošnje sezone in tudi še prihodne tekme bojo verjetno takšne, da bodo vsi trije pri vrhu. Finn Christian Jage, zmagovalec leta 94. Ogromna prednost pred Reichom. 15 stotink manj kot 2 sekunde. On vsak najmanjši pospešek, ki ga lahko izkoristi predvsem na izhod iz vertikal in kakšnim ranih predeljih izjemno dobro izkoristi. Košir je imel skoraj sekundo prednosti pred Jagejem. On seveda je to prednost znal zadržati in če ne bi bilo večje napake, bi seveda on bil lahko tisti, ki bo Reicha premagal. Finn Christian Jage, lani je vodil po prvem nastopu, potem ogromno izgubil. Zmagovalec je bil Sikora. On izjemno dobro kontrolira, ta spodnji del ni najhitrejši in to bo tesno. Dobro je šel skozi vrata. Dobro, brez napak, vendar. In prevzel tretje mesto. Neverjetno. Torej, Jurij Košir mora paziti vse do zadnjih vrat, pri katerih je imel nekaj težav na prvi progi. Reich bo stal na stopničkah za zmagovalce prvič v karieri v svetovnem pokalu. To je že jasno. Sedaj seveda Tomas Stan Gassinger, en slalomistov z največjim obdobjem trajanja, če tako rečemo, skoraj že 15 let v svetovnem vrhu, tako da zanimivo bo videti, kako bo on s vsemi svojimi izkušnjami se spoprijel s tem predvsem zadnjim delom proge. Zmagovalec letos v Espnu. 2 sekunde in 24 ima prednosti. Jurij Košir ima še pol sekunde več. Štirikrat je bil tretji v Kranjski Gori, oprosti Tomaž. Za svojim smučanjem, ki verjetno še ne bo napak, s katerim bo prevzel vodstvo, bo verjetno še dodatno tudi spodbudil Jureta Košerja, ki se bi moral zavedati, da mu na te drugi progi, ne glede na prednost, ki jo ima po prvi vožnji, ne bo prav nič podarjenega. Če bi danes Stan Gassinger zmagal, bi to bila njegova 10. jubilejna zmaga za svetovni pokal. Stan Gassinger je 70 sekunde že izgubil, toda sekunda in pol bi morala biti prav dovolj za prevzem vodstva. Predvsem zato, ker on ta spodnji del zelo dobro pozna. Velikokrat je tukaj že branil prednost, zmagal sicer še ni, vendar mislim, da to bi absolutno moralo zadostovati. Stan Gassinger, težko bi rekli, pazljivo v spodnem delu, toda dovolj hitro za prevzem vodstva. Ni dosti prednosti mu ostalo, toda Stan Gassinger bo dosegal svoj najboljši rezultat v Kranjski Gori. Prvi, drugi, tretji so Avstrijci in edini, ki lahko prepreči veliko avstrijsko zmagoslavje, je Jure Košir. To je velik trenutek za slovenska moška reprezentanca, dolgo čaka na zmago. Jure Košir je imel že parkrat na dosegel roke. Težko je reči, prelepo bi bilo, če bi lahko kaj takega spet doživeli. Jurij Košir bo prav gotovo sam na progi, toda vsi bomo držali pesti zanj. 52 stotink sekunde ima prednosti pred Stan Gassingerjem. Dejmo, Jure! No, to so nedvomno trenutki, v katerih je Jurij Košir v Kranjski Gori vedno sanjal. Množica, ki ga čaka, vodstvo v prvem teku. Upamo, da bo znal tem uživati. Zaenkrat zelo dobro, zelo dobro. Takšno smučenje bi zaenkrat lahko da se zadostovalo, vendar vse glavne pasti ga še čakajo. Samo da pride čim prej do cilja. Hiter kot Stan Gassinger. Ima približno isto, vendar je Stan Gassinger v spodnem delu ogromno prednosti zapravil. V zgornjem delu je izgubil vsega skrb 300 tinke in seveda ima še veliko do spoda in to mislim, da je zmaga. Če ne bo napaka, je to zmaga. Še nekaj vrat. Še nekaj sekund nas nosijo zmagoslavja. Jurij Košir je zmagal! Jurij Košir je zmagovalec Kranjske Gore. Njegova druga zmaga za svetovni pokal. Četrti slovenski uspeh v moškem alpskem smučanju v Kranjski Gori. Ne pozabimo, da sta tukaj. Čakal je 6-5
doživel tam, kjer je najslajše. Pet let po zmagi v Madoni di Campiglio je Košir ponovno zmagovalec. To so najlepši trenutki, to je res. Težko je opisati vse, kar se dogaja tukaj v Kranjski Gori. Tudi Andrej Mikle odslavi zmago. Izbruknil je vulkan tukaj v Podkornu. Tudi Dušan Kapš slavi na svoj način zmago. Košir je torej zmagovalec tekme v Kranjski Gori. 26 stotink sekunde prednosti pred Tomasom Štangasingerjem, pred legendo avstrijskega alpskega smučanja. Tretji pa bržkone novi zvezdnik kasnejših let Benjamin Rajš. Košir je zmagal, ne pozabimo pa tudi na 13. mesto Mitja Kunca, ki se je s tem vrnil med najboljše v slalomu. In pa tudi 15. mesto Draga Grubelnika, torej kar trije Slovenci med najboljšo 15-terico. Odlična Grubelnik in Kunc, toda danes je bil pred vsemi na svetu Jure Košir. Tomaš, čestitke za prvo komentatorsko zmago v karieri. To je. No, jaz sem vsake zmage vedno bil vesel v kakršnikoli obliki. Jure, lahko rečem, glede na svoje sposobnosti nas je pustil dolgo čakati, vendar glede na lepoto zmage tu doma je bilo vredno čakati. Ja, zdaj se kar malo bojim za Tomaža Kovšca, da ga ne bo navdušena množica pomendrala. To je, da mislim, da intervju za slovenski radio, no kmalo bo zraven tudi. No, uživajmo še Tomaž Kovšca v miru. To je vsega 5 minut nazaj, vendar. To je 2 minute življenja Jureta, ki seveda, če bi zopet se mu ponesrečilo, bi to bilo velikanska tragedija zanj in seveda dvomi potem, če bi stal po prvi vožnji še kdaj na štartu kot vodilni, bi bili še večji. Danes na svojem domačem dvorišču je našel v sebi moč. Mislim, da je to napovedoval že nekaj časa, predvsem za izjemno mirnim nastopom v Madoni Campiglio in predvsem mojsterski, da rečem, vse to, kar se mu je dogajalo v zadnjih letih, vse težave, tudi včasih kritike so mu pomagale, da je tako zrelo odpeljal ta en najtežjih delov mučenja v svetovnem alpskih arenah, skratka, to je bilo res vrhunsko. Ja, Tomaž Kovšca je preživel in zdaj imamo priložnost za zmagoviti intervju s Juretom Koširjem. Jure Košir tule še slavi, prej je dejal, da praktično ne ve, kaj se pravzaprav dogaja, ve samo to, da je zmagal. Jure, prvi komentar, prvi občutki za naše gledalce. Prekrasna tekma je bila, jaz sem bil že zjutraj zelo dobro razpoložen. Videl sem, da veliko ljudi prihaja na tekmo in super sem se počutil, v bistvu zelo dobro. Po prvem teku sem videl, da danes smučam bolje kot moji nasprotniki in sem vedel v bistvu po prvem teku, da lahko zmagam. Zdaj je bilo sicer težje smučati po drugem teku, vendar, ko sem prišel cilj, sem pogledal na levo in tam sem videl številko eno in to je prekrasen občutek, jaz ne vem, kaj ne vam poveš. Hvala lepa. Mislim, da je Jure povedal dovolj in da ga v tem slavju ne bi bilo potrebno več motiti. Vsekakor, zdaj se je velika fešta, lahko rečemo, začela. Prekrasni posnetki. Danes res lahko uporabili zelo ta izraz danes, ki ga veliko krat uporabljajo naši južni sosedje. Danes je res lahko naša fešta. To je res, mislim, dolgo se je čakalo v slovenskem moškem alpskem smučanju. To Jure je bil med prvo trojico toliko krat, vendar samo tisti, ki večkrat zmaguje, ve, kakšna je razlika med zmago in drugim mestom. Jure še najbolj in seveda povsem sigurno se bo znal danes razveseliti tega res velikanskega uspeha. On je šele tretji vseh letih, ki mu je uspelo, tudi to so bili verjetno trije naši največji smučarji, Bojan Križaj, seveda Rok Petrovič, sedaj on, samo te največji naši mojstri se lahko vključijo v ta res najožji krog. In ti trije so zmagali v Kranjski Gori. Bojan Križaj dvakrat, Rok Petrovič pred 13 leti enkrat in zdaj leta 1999 Jure Košir naslednji zmagovalni intervju. Privoščimo Juretu, da uživa v tem velikem zmagoslavju. Jasno, ogromno ljudi se veseli z njim, ne samo člani reprezentance, njegovi navijači. Bržkone tudi vi, spoštovane gledalke in gledalci, ki ste držali pesti za naše fante, ki so danes dosegli enega izmed največjih smučarskih uspehov v zgodovini našega smučanja. To že lahko poudarimo. Bila je jubilejna 40. tekma za svetovni pokal v Kranjski Gori za moške. In Juretova zmaga je 35. slovenska zmaga v natekmovanjih za svetovni pokal, gledano moške in ženske.